Spoštovani, radioaktivnost je nekoliko skrivnostna tema, do katere so ljudje praviloma zadržani, predvsem se je pa bojijo. Zaradi tega, ker se radioaktivnega sevanja ne vidi, ne občuti, lahko pa živim bitjem povzroči škodo in to veliko. Ima pa tudi mnogo pozitivnih lastnosti in zato se uporablja tako v medicini kot tudi v raziskavah, pri raziskavah materialov, za sterilizacijo, za proizvodno električne energije. Da bomo uporabljali te pozitivne učinke, moramo seveda pravilno odgovoriti na strahove ljudi, poskrbeti moramo za njihovo varnost. To je odlično naredil naš poročevalec gospod Belet, ko je pripravil amandmaje na uredbo, ki obravnava onesnaženje hrane in krme v primeru jedrskih nesreč. Čestitam mu za to, kar je pripravil in iskreno upam, da bo vendarle komisija spremenila svoje mnenje in bolj upoštevala to, kar je naš poročevalec predstavil. In upam, da bo tudi svet bolj resno upošteval to, kar je pripravil parlament, čeprav sem zelo žalostna in me skrbi to, da ni več med nami predstavnika sveta. Sprašujem se, ali to kaže na ignoranco do mnenja Evropskega parlamenta v zvezi z vsebinami na jedrskem področju. Menim, da bosta morala svet in Evropska komisija sprejeti demokratičen razvoj, ki se je zgodil v času od sprejema pogodbe Euratom, se pravi nekje od leta 1958, in bolj upoštevati to, kar sprejmemo o jedrskem področju v Evropskem parlamentu. Sicer se zna zgoditi, da bomo morali odpreti Pandorino skrinjico, torej pogodbo Euratom. Hvala.